začeli, dragi moji, in sicer bomo zaradi posebnih razlogov začeli tako, da bom najprej malo povzel. Najprej bom povzel to, o čemer smo do zdaj govorili. Malo bom povzel, potem bomo pa nadaljevali. Okay. Najprej vas spomnim, zadnjič smo govorili o pomenu umetnosti. O pomenu umetnosti za človekovo doživljanje sveta, samega sebe, za človekovo razumevanje in tako naprej in tako naprej. In smo tudi poudarili, da je zdrav način življenja, o katerem sicer tukaj govorimo, iz tedna v teden, mnogo več kot zgolj skrb za zdravo hrano ali pa gibanje. Da zajema tudi to, o čemer smo zadnjič govorili, temu smo posvetili celo uro in to je umetnost. Skrb za umetnost. O tem smo govorili, drži? Ok, no in zato so tudi te slike na platnu, nekaj smo si jih pogledali, zato da smo ponazorili to idejo, kako zelo je za človeka pomembna estetika. Ali če hočete, kako zelo je za človeka pomembno, v kakšnem okolju živi. Kako zelo je pomembno, da je okolje, v katerem živi, lepo, da je prijetno, da je tako, da prispeva k temu, kar imenujemo blagostanje ali well-being. Tem izrazom bomo danes še govorili. Blagostanje. Izjemno pomemben izraz. Ok, in pogledali smo si torej celo vrsto slik, seveda bi se jih lahko pogledali še veliko več, ampak to čisto zadošča za ponazoritev te ideje kot rečeno. No in mimogrede bi lahko dodal, da so se zadnjič z Rokom pogovarjala, ker je njegova ideja, da bi tamne na hodniku ustvarili oziroma spremenili en prostor, ki je del hodnika, da bi ga spremenili v sodobno učno okolje. Potem so se pogovarjala drug dan. In ko so se pogovarjala, me je Rok tudi povprašal, oziroma me je rekel, če bi imel kakšno idejo, naj jo povem. No in moja prva ideja, kako bi spremenili tisto okolje v sodobno učno okolje, je, da bi si umislili kakšne fotokopije, če lahko rečem, klasičnih del in jih obesili na steno, naprimer. Zato, da nekaj prispevamo k estetiki tistega okolja, ki se bo spreminjalo. Govorimo o reprodukcijah, seveda, ne bomo šli v Lulu ali pa kupili take slike stane par milijonov. Reprodukcije. Za nas bo to čisto zadosti. No in vse te slike smo si pogledali in na koncu sem komentiral tole sliko, klasična slika, to ni sliko kakšen slikar, to je fotografija, narejena z elektronskim mikroskopom oziroma s pomočjo kamere, je narejena tale fenomenalna slika, ki prikazuje nastajanje, tvorjenje živčnih celic, nevronov. To, kar imamo v glavah, to so nevroni. Tukaj vidimo, kako nastajajo, kako se razvijajo. To znamo narediti. Znamo zanje ustvariti tako okolje, in to je zelo pomembno. Znamo ustvariti v laboratoriju seveda tako okolje, mikrookolje, da iz primarnih ali zarodnih celic nastajajo nevroni. To so žive celice, ki jih imate sicer v glavah. In te celice so zdrave. Mi smo veliko krat že poudarili, in smo si tudi pogledali različne fotografije zdravih celic. To so celice, ki jih želimo imeti v možganih. Tak. In želimo jih imeti vse življenje.
kar pomeni, da moramo na nje paziti, oziroma moramo skrbeti za nje. In mi smo že veliko povedali o tem, kako skrbimo med drugim za naše možgane, naše nevrone, za te celice, ki tukaj vidite. In eden od pomembnih dejavnikov je hrana. O tem smo že veliko povedali, no in danes se bomo pogledali še enkrat nek mehanizem, proces, ki je izjemno pomemben za to, o čemer sem ravnokar govoril, spravi za skrb za naše možgane. Okay? Rekli smo že večkrat, da je zaradi tega zelo pomembno, kaj jemo. In poudarili smo, da so naša telesa izdelek evolucije. Naše telesa niso odločeni, niso padla z lune, ampak so rezultat, če lahko rečem, dolgotrajne evolucije. Evolucije, ki traja milijoni, 2 milijona, dolgotrajne evolucije. In evolucija je skozi vsta čas skrbela, da so bila telesa naših prednikov izpostavljena preizkušnjam, testom, preživetvenim testom. Naši predniki so bili vedno znova izpostavljeni preizkušnjam, ki so jih morali znati inteligentno prestati ali pa seveda izginiti, ali pa umreti. Vsako tkivo v našem telesu, vsak organ, vsaka celica v našem telesu je v resnici šla evolucijsko vzeto skozi množico takih testov, kar pomeni, da če zares hočemo kaj narediti zase, kaj dobrega, naprimer za te celice, ki jih imamo v možganah, potem je dobro poslušati evolucijo. Dobro je poznati evolucijo. Med drugim je dobro vedeti, kaj so jedli naši predniki. Ker so s tem navajali telesa na določen tip hrane, na določeno vrsto hrane. Navajali so. Naše telesa so danes zato navajena, genetsko vzeto, pa evolucijsko vzeto, na določeno hrano. In ne marajo druge hrane. Mi smo veliko o tem govorili, katero hrano marajo naša telesa, katera hrana je dobra in katera ni. No in danes bomo še enkrat spregovorili o enem procesu. Spregovorili bomo zaradi tega, ker je treba določene stvari nenehno ponavljati, da bi se jih ljudje res zapomnili in jih potem seveda tudi upoštevali v svojem življenju. Torej, začnimo z eno zelo preprosto idejo, ki jo gotovo poznamo. To je, da ljudje velikokrat razmišljamo, kako biti svoboden v življenju. Kako bi svobodno živeli, kako bi bili čim bolj svobodni, oziroma kako bi bili čim manj omejeni. To idejo poznamo. In ljudje imajo različne ideje o tem, kaj bi pomenilo svobodno živeti, da ne bi preveč omejeni, da bi čim bolj zadovoljni v življenju, da bi bili srečni, da bi nam bilo dobro in tako naprej in tako naprej. Zdaj, rekel sem že prej, mi smo naravna bitja, mi smo izdelki evolucije. In naše telo uboga celo vrsto naravnih mehanizmov. Naravnih mehanizmov. To niso izmišljeni mehanizmi. To so mehanizmi, ki so nastali skozi, kot sem prej rekel, tisočletja. In pogledali si bomo še enkrat, kot rečeno, malo drugače kot doslej, nekaj naravnih procesov, nekaj idej o tem,
kakšne naravne procese, naše telo Boga, kako živi, po kakšnih procesih živi, kakšnih mehanizmih živi. Torej, spomnite se, verjetno se boste spomnili, večkrat sem že poudaril, da je hrana, ta besedna zveza je zelo zapletena, pa čudno zveni, pa nič hudega. Da je hrana nekaj, s čimer mi vplivamo tudi na lastne gene. To pravi na tisto, kar pogosto ljudje sprejemajo kot nekaj danega, kot nekaj, kar imajo in je pač nespremljivo. V resnici ni čisto tako. Mi spreminjamo tudi lastne gene, vplivamo na svoje gene s hrano, ki jo je. Seveda lahko vplivamo na dober način ali pa na slab način. Mi lahko s hrano vplivamo na to, da poslabšamo delovanje naših genov, kar lahko vodi kasneje v bolezni, ali pa prezgodnje staranje, ali pa smrt. Ali pa vplivamo na svoje gene na dober način. Tako da je nam korist, da je dobro za naše telo, dobro za naše življenje. Zato pravimo, da je hrana epigenetski modulator, pač izraz, ki se uporablja, žargonski izraz, se uporablja v znanosti. Povem pa to, kar sem ravno kar rekel. Torej, ni nepomembno, kaj jemo. Nikakor ni nepomembno. V resnici je zelo pomembno, kaj jemo. In hkrati je pomembno, česa ne jemo. Naprimer, česa ne jemo nikoli zaradi mene. Okay? Druga ideja, s katero se bomo ukvarjali, je tale. To idejo tudi poznate in to je zelo preprosta vsakdanja izkušnja. Zelo preprosta vsakdanja izkušnja nam pravi, da jejmo, kar nam paše, jejmo tisto, kar nam je všeč, jejmo tisto, na kar smo navajeni, če bo pa kaj narobe, gremo pa k zdravnikom, pa nas bojo popravili. To je vsakdanja ideja, na katero naletite vedno znova. Ali pa, če bo kaj narobe, recimo to poslušate, lahko vedno znova, ker so kakšni prazniki. Med prazniki se butamo s hrano in rečemo, nič hudega, vse pol po praznikih bomo pa malo se šparali, malo bomo posta, malo bomo počivali, ali bomo malo manj jedli, ali pa, če bo kaj narobe, bomo vzeli kakšno tableto. Tako razmišlja veliko ljudi. Ni pomembno tole, da je res nekaj v naše dobro, za naše dobrobit. Mi bomo živeli tako, kot hočemo, ker smo svobodni, povezano s prejšnjo idejo, svobodno življenje. Mi bomo delali, kar bomo hoteli, kar nam paše, kar nam je všeč, na kar smo navajeni. Če bo šlo pa kaj narobe, je treba začel boleti, ali pa se bomo slabo počutili, ali pa imeli kakšne krče, ali pa kaj drugega narobe, nič hudega, gremo k zdravniku in oni nas popravijo, dok trepneš oko, kot se reče. Dajo tabletko ali pa kaj podobnega in smo spet zdravi in potem nadaljujemo s tem početjem, s katerim smo začeli. To je pogosta ideja. Okay? Čeprav spet iz izkušenj vemo, da ko ste še zelo mladi, seveda morda ne toliko, ampak kasneje pa, iz izkušenj vemo, da včasih pa ni tako zelo preprosto. Dober dan, oprostite, ker zamujava. Da je včasih tako, da ko zbolimo, zgolj zbolimo, potem imamo pa težave. Da ni res, da se da čisto vsako stanje, bolezensko stanje, težave, ki jih imamo, preprosto odpraviti. Enostavno to ni res. Torej, namesto, da bi skrbeli za svoje blagostanje, si rečemo, briga mene, mi bomo živeli tako, kot nam paše. Ko bojo težave nastopile, bomo šli k nekomu in nas bo popravil. In lahko se to tudi velikrat izide.
se lahko izide, veliko krat. Ste lani, greste, dobite zdravila in ok, v redu, če 4 mesece ste fajn, tako kot ste bili prej. Potem pa pride čas, ko pa ni več tako. Postane zadeve veliko bolj resne. In mi se ukvarjamo s tem izrazom. Mi se s tem izrazom ukvarjamo. Kaj je tisto, kar je za nas dobro? Želimo skrbeti za lastno blagostanje. Rečemo, da želimo zdravo živeti, mislimo na blagostanje. Mislimo na to, kar je dobro za nas. To ni samo tisto, kar je zdravo. Blagostanje je mnogo širši izraz. In zakaj skrbimo, želimo skrbeti, pa se učimo, kako skrbeti za svoje blagostanje? Kot sem povedal že na začetku. Ker so naša telesa izdelki evolucije in so optimalno dizajnirane. Naše telesa so izjemno dobro dizajnirane, izjemno dobro oblikovane, izjemno dobro prilagojena življenju na tem planetu. Ker so prestala ogromno testov skozi evolucijo. So optimalno dizajnirana in oblikovala jih je narava. Naša telesa je oblikovala narava. Zato je prav, da poslušamo naravo, kaj nam pove kot odgovor na vprašanje, kaj je dobro za nas. Če bo nekaj dobro za tisoče generacij pred nami, potem je zagotovo dobro tudi za nas. Če bo dobro za naše prednike, da so preživeli in da sploh smo mi tukaj, potem je dobro tudi za nas. In ko govorimo o hrani, je treba samo vprašati naše prednike, oziroma se pozanimati, seveda naši predniki številni so že mrtvi, kaj so jedli. To je vse. Zelo preprosto. Samo treba jih vprašati, kaj so jedli. A pa vprašati znanstvenike, ki vedo, raziskujejo, kaj so nekoč ljudje jedli. In to je vse. Zadošča, danes celo zadošča vprašati, vem, staro mamo, kaj je ona jedla, ko je bila otrok, kot otrok. Pa pridete že do kar dobrih odgovorov na vprašanje, katera hrana je dobra. Zadošča 2-3 generacije nazaj pogledati, kaj so jedli in najprej ugotovimo, da tako rekoč niso jedli visoko procesirane hrane. Tem smo tudi govorili. Visoko procesirane industrijsko obdelane hrane. Ker jo ni bilo. Jo niso mogli jesti. Naši predniki niso mogli jesti, recimo transnasičenih maščob, o tem smo tudi govorili, ker jih je v naravi tako ekstremno malo. Preprosto niso mogli, ker jih je zelo malo. Težko prideš do njih. To so torej zelo preproste zadeve. Samo vprašati je treba, kaj so jedli in potem poskušati jesti isto. Oziroma enako kot oni. In treba nobene tople vode ni treba iznajti. Ker je že znajdena. Ker so že znašli tisoče generacij pred nami. In preverili, katera hrana je dobra, oziroma za nas, in navadili so. Tisoči generacij so navadile naša telesa na določeno hrano. In mi ne bi smeli biti arogantni. Mi se morali učiti od svojih prednikov. Kot sem prej rekel, če bo dobro za njih, je dobro tudi za nas. Ok? No in zdaj se bomo pogledali Vse vi ste že na to že navajeni. Jaz sem domačo nalogo naredil, to je seveda v angleščini, ampak vse znamo angleško in bomo to počas vse prevedali in tako kot vedno. Letos govorimo torej o vplivih hrane na možgane, na tiste celice, ki smo jih prej pogledali. Isto so zdrave, tako hočemo imeti. To je naše najboljše interesu. Veliko smo že povedali o tem, kar je tukaj podčrtano. In sicer, da je veliko težav, problemov, torej bolezni,
ki so povezane z delovanjem možganov, v številnih primerih vezanih na hrano. Številne težave in bolezni, ki nastajajo v delovanju možganov, so vezane na prehrano. Kar seveda pomeni, da z prehranjevanjem mi neposredno lahko prispevamo k boleznim, na primer možganov. Neposredno. Prispevamo. Ali pa seveda ne prispevamo, če uživamo ustrezno hrano. Mi smo veliko časa posvetili ključnih problemov v prehranjevanju številnih ljudi in to so sladkorji. O tem smo veliko govorili. In smo celo rekli, da ni nujno, da so problem v uživanju hrane maščobe. Ni nujno. Maščobe telo potrebuje. Sladkorji pa so pogosto. Zlasti zato, kar sledi. Si bomo pogledali. Torej, spet, če vprašamo naše prednike, če se pozanimamo, kako so živeli v preteklosti, 100.000 let nazaj, 200.000, milijon let nazaj, tem z lahkoto spoznamo, oziroma se pripričamo, da so bili sladkorji, glukoza, večji del preteklosti. Nekaj, kar so v bistvu naši predniki dobili stežka, oziroma je bilo teh sladkorjev v njihovi prehrani malo. Malo sladkorjev. Dolga tisočletja so zato naši predniki navajali telesa na malo sladkorjev. Sladkorji so vir energije in to energijo naše telo potrebuje. Ampak evolucijsko, kot vidite, je bilo sladkorjev na voljo našim prednikom sorazmerno malo. Težko je bilo priti do njih. In celice, iz katerih so naše telesa, so bile navajene na take majhne količine sladkorjev. Zato je danes čudno, če kdo reče, meni sladkor paše, to je toliko dober. Ker če bi se zdaj tukaj pojavili naši predniki, recimo izpred 4 milijona let, ki ne bi bilo drugačni od nas, njihovi možgani pa sploh ne. Če bi se zdaj tukaj namalali, pa recimo, da bi mi znali njihov jezik ali pa oni našega, ali pa nekako bi se znali sporazumevati, celi važno. In bi se pogovarjali, ti, koliko pa ti kaj cukra poješ čez dan, bi njih kap, ko bi mi povedali, koga mi pojemo. Sploh ne bi mogli dojeti. Zakaj mi pojemo toliko veliko cukra? Ker oni bi rekli, ja, mi ga toliko. Sploh ne bi smeli to pojesti. Sej, v tem je štos. V tem je štos. Če bi poslušali naše prednike, ga ne bi pojedali tolikle, ampak bi ga pojedali tolikle. Koliko so celice naše telo iz celic, navajene. Celice potrebujejo tolikle energije, ne pa tolikle. Razumete? Navajene so na tolikle. Evolucija jih je navajala tisoče in tisoče in tisoče in 100.000 let na tolikle sladkorja. Potem pa pridemo mi in rečemo, ma ja, lej, brez veze, sam tolikle. A ne bi tolikle. In naše celice imajo težavo s tem, ker jih zasipavamo sladkorji. In zdaj si bomo pogledali, kako to zgleda. Pa če nam še tako paše, veste, sladko, če nam še tako paše, je v tem problem. Če mi hočemo, ali pa če nočemo, je problem. Pa se nam pače, da nam moj tak ne paše, mi samo mislimo, da nam paše. Mi sami mislimo, da nam paše, ja, tako je. Ker je treba naše celice vprašati, ali njim paše.
Naše celice so tiste, ki rabijo energijo. Ok? In zdaj jih bomo vprašali, ker vemo, kako to zgleda. To bomo malo preskočili, no tega pa ne bomo preskočili. In spomnite se, da smo govorili takole. Ko vi zaužijete sladkor, sladke stvari, gre sladkor, glukoza, osnovna oblika sladkorja, gre v kri. In spomnite se, rekli smo, sladkor v krvi nima kaj početi. Tam je toksičen. To je strup. Okay? Nima tam kaj početi. Zato ga je treba čim prej potegniti ven iz krvi. Ven iz žil ga je treba potegniti. In naše telo to zna narediti. Zato trebušna slinovka, oziroma pankreas, sintetizira oziroma ustvarja en hormon, ki se imenuje inzulin. Tako je. In inzulin je izjemno pomemben. Njegova naloga je, da transportira, prenaša glukozo iz žil, ker nima tam kaj početi, tja, kjer pa ima kaj početi. In to je naše celice. Samo v mišice. Samo v jedra. Ok? Se pravi, sladkor mora čim prej priti tja, kjer ga celice lahko uporabijo. V žilah pa nima kaj početi. Zato seveda, če greste k zdravniku in vam vzamejo kri in rečejo in pogledajo, koliko imate sladkorja v krvi, ni dobro, če vam rečejo, da imate sladkorja v krvi preveč, zato ker tam dela štalo. Sladkorja v krvi ne sme biti več kot je neka naravna meja, ki je bila že zdavnej določena. Ok? Zdaj pa, če mi tega ne poslušamo, tega naravnega procesa, briga mene, jaz bom cukor jedel, ker mi paše, sladko, meni je všeč, meni je fajn, meni paše. Kaj se dogaja v našem telesu? Celice, tukaj se bomo pogledali, celice, to smo tudi že govorili s neki drugi povezavi z nevronskimi celice imajo receptorje na membranah, imajo receptorje, ki zaznajo recimo glukozo, zaznajo inzulin. Vidite, zaznajo, se odzovejo in sprejemajo, omogočijo, da celica potegne, recimo glukozo, vase. Vidite, skozi te receptorje gre sladkor v celico, kjer se nalaga kot vir energije. In celica za svoje preživetje ta vir energije potrebuje. Zato glukoza mora priti v celice, kot sem prej rekel, nima kaj v žilah početi. Ok? Se pravi, čim hitreje, čim več sladkorjev potegnemo v celice, naprimer, toliko bolje. Zdaj, če pa pretiravamo, kot sem prej rekel, in rečemo, briga mene, meni je fajn sladko jesti, daj še, se dogaja natanko tole. Celice, tisto, kar smo jih kar videli, se prilagajajo količinam sladkorjev, ki jih uživamo. In če je sladkorjev preveč, se branijo pred tem sladkorjem, ker rečejo, puna kapa, jaz imam dost. Ne mi dovajati še, ker imam itak že dost sladkorja. Uskladiščenega. Zato zmanjšajo število tistih receptorjev. Tukaj vidite 6 receptorjev, če mi dovajamo nov sladkor, jemo še piškote in kaj ste, tudi kruh, sladke lizike in čokoladice in tako dalje, se celice branijo tako, da zmanjšajo število teh receptorjev. In ker zmanjšajo število receptorjev,
ki jih imajo na svojih membranah, zmanjša število receptorjev, se zgodi kaj? Zgodi se, da postajajo vse manj občutljive za inzulin, ker je število receptorjev premajhno zdaj. Zmanjšuje se postopoma. In, vidite, postaje vse manj občutljive na inzulin. Inzulin je pa potreben za transport glukoze, sladkorjev, v celice. Celice so torej vse manj občutljive na inzulin in temu rečemo potem čez nekaj časa inzulinska rezistenca. Celica postane, ker ima premalo receptorjev, neobčutljiva za inzulin. Ta je pa nujen za transport sladkorja, kot smo rekli. In kaj je posledica? Posledica je, vidite, da celice ne sprejemajo več glukoze iz krvi. Oziroma vse manj in seveda na koncu je to lahko katastrofa. Kar pomeni, da je vse več sladkorja tam, kjer nima kaj početi, to je v žilah, in manj tam, kjer bi moral biti, to je v celicah. Ker so postale celice rezistentne, se pravi neobčutljive in ne sprejemajo več sladkorja. In ta se kopiči seveda v žilah. Zato, če vam zdravnik vzame kri in je količina sladkorja v krvi visoka, se morate za glavo prijeti in reči, ups, tle gre nekaj narobe. Moje prehranjevanje ni v redu. Meni sicer paše sladkor, ampak hkrati pa dela škodo. Okay? In mi natanko vemo, kakšno škodo dela sladkor v krvi. Natanko vemo. Nekaj. Tako kot, recimo, okruški stekla. To smo že rekli, to metafora sem že uporabil. Kot drobci stekla so toksični v krvi. So strupi. To so strupi. Se pravi, vi sladkorja v krvi več kot toliko ne želite imeti, ker vam povzroči, dela vam škodo. Upam, da to razumete. Lahko da vam to paše. Lahko da vaša zavest pravi, ja, sej, Rutar je rekel, da to ni dobro, ampak meni pa paše, jaz bom vsem to jedel. Samo treba plačati ceno, ki je škoda. In seveda, če to počnete dalj časa, bo te škode vedno več. In tukaj vidite samo nekaj težav, bolezni, ki se bodo počasi pojavile, če boste s tem nadaljevali. Se pravi, briga meni cukor paše, jaz ga bom jedel, ker se prav dobro počutim. Slepota, vnetja, poškodbe živcev, nevronov, težave s srcem in tudi, o tem smo govorili, demenca, Alzheimer. Ljudje se ne zavedajo, da je Alzheimer, ki ga človek dobi lahko, ko je že kar star, povezan z prehranjevanjem v mladosti, z uživanjem sladkorjev. A vidite, kakšne so povezave? Nekaj, kar nam paše, nekaj, kar nam je všeč, sladko me pomirja, pol se boljš počutim, toliko dober je uživati sladko in tako dalje. Na koncu naredi totalen drmer. Na začetku paše, na koncu imate pa zelo resne težave. Diabetes te sploh omenili. Zelo resne težave. Začne se pa, se je sam danes me nekdo vprašal, a če sam en bombonček na dan je tukaj hudka? Ne. En bombonček na dan gotovo ne, ampak 365 bombončkov v enem letu, to je pa že nekaj drugega. Ampak nikoli ni sam en bombonček.
ker je sladkorjev v naši hrani že itak dovolj. Sladkor je tako rekoč povsod. Ker rastline prek fotosinteze kopičijo sladkorje. Jih proizvajajo, ustvarjajo, in jih kopičijo. Naprimer v sadežih, v gomoljih. In rastline mi jemo. Rastline so hrana. Rastline pa kopičijo sladkorje. Ko jemo rastline, jemo, uživamo sladkorje. In naši predniki so to počeli, samo ne v tako veliki meri kot mi, kajti mi jemo pa drugače. Zelenjave pa rastlin, to ne bi kaj prav dost, ne? Pol gremo pa tjale v trgovino, pa čips, pa čokolade, pa uno, pa tretje, pa pomfrit, pa ne vem koga. Naši predniki niso mogli v trgovino po čokolado, pa po čips, pa po ne vem kaj, bombone, pa lizike, pa kekse, pa napolitanke. Zakaj niso mogli tja? Ja, ker jih ni bilo. Kam bi pa šli pred 100 000 leti naši predniki, da bi pa še jesti lizike, ker meni pa še, ups, ne moreš jeti, ker jih ni. Lizik namreč. Pa trgovin tudi ne. Mi imamo pa to smolo, da so. Povsod so, all over the place. Pa še nove odpirajo. Trgovin kukar češ, do vsakih 6 metrov je ena. In ko greš v trgovino, je, ne vem, 10 polic od 15 same sladkarije. In ker nam paše, to uživamo. Ampak se ne zavedamo, da prispevamo s tem neposredno k temu, pa tukaj se lista nadaljuje, to sploh ni konec. Zato ne more biti argument, ja, meni paše. Jaz vem, da paše. Ampak posledice so pa natanko te. Zdaj pa še tole slico pogledamo. Imamo še čas. To je še en posnetek pred kratkim je narejen. Zdrave živčne celice. Ta je zdrava, ta je nepoškodovana. In še enkrat poudarjam, take celice želimo imeti v svojem telesu. Zato, ker želimo zdravo živeti, kar je naslov teh predavanj. Želim zdravo živeti. Če želim zdravo živeti, in jaz si težko predstavljam človeka, ki bi rekel, jaz pa ne. Jaz pa želim nezdravo živeti. Jaz pa zdaj vse naredil, kar se da, da bom živel čim bolj nezdravo. To malo čudno zveni. Ok, želim zdravo živeti. Želim zdravo živeti pomeni med drugim tole. Želim imeti take celice v svojem telesu. Ali pa recimo tako, kaj je na desni strani. Fenomenalno, to je izjemen posnetek, kako ena sama celica in sam nevron, povedite, kako se razveje. Mi smo to že velikrat videli, še ena varianta istega. To je zdrava celica, ki raste in hoče rast in tvoriti čim več sinaps v možganih. Čim več sinaps. Čim več sinaps pa pomeni celo vrsto stvari, med drugim tudi več inteligence. Pomeni več pameti, pomeni boljši spomin, pomeni več koncentracije, več pozornosti, pomeni lažje reševanje problemov, ki jih imamo v vsakdanjem življenju, vsak dan, pomeni več ustvarjalnosti, več kreativnosti, pomeni več zadovoljstva. Zaradi mene pomeni več sreče, ampak začne se z eno samo celico, ki pa jo lahko hudo poškodujemo. S hrano. Seveda tudi na druge načine. Zdaj se ukvarjamo s hrano. Lahko jo poškodujemo. Mogoče se to ne zdi, ne, na prvi pogled, da bi s hrano, ki nam paše, poškodovali celico. Pa jo. In ko poškodujete eno, se še ni nobenega posebnega problema. Ko poškodujete to drugo, tudi ne. Ampak ko se človek navadi na tak način prehranjevanja, poškoduje potem še tretje, četrto in peto, in ko jih je veliko, je pa vprašanje, če je še čas, da se človek vrne nazaj.
Potem je pa vprašanje, če je še čas, da greš zdravniku pa rečeš, ok, lej, poprav me. Tle nekaj narobe, malo kašlja, malo nekaj težava, dej, tabletko. In vam zdravnik reče, ups, malo prepozno sem se oglasil. Zdaj se pa ne da več popraviti škode. Določeno škodo se da popraviti. Ampak ko je pa več kot toliko, se pa ne da več. Popravljati namreč. In zdaj smo spet na začetku, pri tisti besedni zvezi, ki smo jo prej že omenili, čist na začetku, in to je awareness. Če hočemo kaj v svojem življenju, če imajo naše življenja smisel, če hočemo, da bodo naša življenja imela smisel, potem bomo skrbeli za tole, ne pa za tole. Čeprav z uživanjem, z velikimi količinami sladkorjev, ki jih uživamo, skrbimo predvsem za tole, čeprav se nam zdi, da skrbimo za tole. To je zanimiva, rekel, mispercepcija, zanimivo napačno zaznavanje tega, kar se nam dogaja. Zdi se nam, da je v redu, da je fajn, da nam paše, da je dobro, da je koristno, sladko, na primer. V resnici pa prispevamo k temu, ne da bi vedeli. Zdaj, ko pa to vemo, pogledamo take mehanizme, kot so tile, so naravni mehanizmi. Ko to vemo, lahko začnemo resno spreminjati svoje prehrambene navade. To ne pomeni, da gremo na kakšno dieto. Ne govorim o tem. Mene diete sploh ne zanimajo. Govorim o spremenjenih načinih prehranjevanja. To pa pomeni, da določene molekule opustimo, kot se reče, for good, za vselej. Določenih molekul ne uživamo nikoli več sploh. Ker ni nobene potrebe, da bi jih. Ker ne želimo prispevati k temu. Nekatere druge molekule pa uživamo naš čas. Vsak dan. Koliko časa pa ti še misliš biti na dieti? Se jaz nisem na dieti. Tak je moj način prehranjevanja. Ja, za koga pa? To poslušamo vsak dan. Kako? Za koga pa? Zato, ker to prispeva k temu. In zanimivo je, da bi to pogosto tako vprašanje postavljali ljudje, ki so nenehno na bolniški. Eni ljudje so nenehno na bolniški. Sprašujejo pa me, zakaj se prehranjujem tako kot se. Namesto, da bi vprašali sebe. Zakaj sem jaz vedno znova na bolniški? Čakaj, mogoče je pa treba malo pogledati tudi, kako se jaz prehranjujem. Mogoče je pa kakšno zvezo to. Z načinom prehranjevanja. Eni ljudje so nenehno bolani. Eni dijaki nenehno manjkajo v šoli. Skozi so bolani. Vedno znova bolani. Zdaj v tem času, recimo, se zdi, da je že skoraj nujno, da imaš gripo. Ja, se zdaj imajo pa to vsi. Ne, nimajo vsi. Tudi slučajno nimajo vsi. Eni nimajo. Eni nimajo, na primer, nikoli. Eni vedno znova. In med drugim bi bilo koristno vprašati se, ali ima to kakšno zvezo z mojim imunskim sistemom, oziroma ali hrana, ki jo uživam, vpliva na moj imunski sistem. In odgovor je že vnaprej, seveda vpliva. Spet, vpliva na pozitiven način, če veš, kaj jesti, lahko vpliva pa tudi na negativen način. Hrana lahko krepi imunski sistem, ali ga pa slabi. In ta mehanizem, ki sem naprej risal, je zelo destruktiven. Velike količine sladkorja. Predstavljate si, tista metafora, ki sem jo omenil, res dobro. Predstavljate si velike količine sladkorja v krvi, kot da imate steklo. Razbita šipa, ostre delce šipe. A jih hočete imeti v krvi? Ne nočete. Noben človek v zdravi pameti noče imeti koščkov stekla v svojih žilah. Velike količine sladkorjev so natanko tako. So kot, in to je metafora, so kot ostri koščki stekla, so toksični in poškodujejo človeka.
Pomislite na to, ko boste spet naslednji šli v trgovino, pa boste rekli, ne, jutri govorim, ker če meni paše, da je še 3 buhtelne, še 2 krofa, še 5 napolitanov, pa še 6 mizik. Meni to paše, briga mene. Vse izraziti, mene ni treba. Pomislite na to, kaj se dogaja v vašem telesu, ko to uživate.